Zdaj je še neka bolj konkretna prednost na prvem mestu? Nam bo vsaka naslednja tekma izredno težka, vendar me osrečuje to, da so fantje na pravi poti, da razumejo, kako se prihaja do rezultatov. Danes smo odigrali zelo dobro, odlično tekmo, v kateri smo, kljub temu, da smo igrali proti čvrstemu nasprotniku in proti nasprotniku, kateri te lahko kaznuje, ker ima znanje, ima izkušnje in zna regulirati rezultat, smo mi odigrali tako, kot moramo, z veliko dozo izkušenj in odgovornosti. Fantje so mi danes na igrišču bili zelo, zelo všeč. Ni več tistih nepotrebnih napak, tudi v obrambni vrsti, ne vse enostavno rešujete te zadeve. Pravzaprav Domžale niso imeli neke resne priložnosti danes. Delovali smo zelo, zelo organizirano, zadnja linija je imela veliko pomoči od zveznih igralcev, odigrali so zelo dobro. V fazi branjenja smo bili pravi, na trenutke smo se v prvem polčasu pri rezultatu 1-0 malce povlekli preblizu svojega gola, tu kljub temu, da si nasprotnik ni ustvaril nič, to mi ni bilo všeč, drugače pa večji del tekme. Enostavno, ne samo brez glavi, ampak prisotni na igrišču, tako kot moramo biti. In želim si tako nadaljevati. Danes pa do Ptuja je bilo praktično neznačilno za Maribor, da bi igral na ničlo, zdaj pa že dve tekme zapored. Da ni prejel zadetka. Ja, na začetku smo delali neke napake, ki jih danes nismo naredili. In jasno je, da smo vsi skupaj veseli. Vidi se, da dobivajo stabilnost, da dobivamo stabilnost, da smo počasi na neki pravi poti, vendar želel bi si, da tako ostane tudi naprej.